Vesel sem, da se v našem okolju dogajajo tudi takšne stvari, kot je današnja prireditev. Kako je uspel prvi nastop danes tudi gore v Zgornje Dobinje? V piko? Kako bi bila... Ne, fajn. Zdaj, ko folk prišel, druga runda bo pa piko. A bil si pred skupina, kdo pa bo delo sledna glavna? To ti misliš, pred skupina je za mano. Kjera je tista glavna skupina, ki bo... Mamo Kings. Priznam, ampak to leto zadiš. Drugi let bo čisto drugač, brate. Se dogaja, vikendi so polni zasedeni. Če je to kriza, nekaj traja. V glasbenem smislu seveda. Prosim lepo. Thank you.